Ej, čau, en event je za vogalom, in sicer gaming pop-up. Bo 17. in 18. junija, kar je zelo kmalu, v City Parku Ljubljani in pozneje tudi v Mariboru, kot lahko vidite, bom dal link od te spletne strani Hopsi v opis. In seveda to je v povezavi tudi z Uvijem. In tam bo ful postaj za poskušati razne konzole, pa VR, računalnike in podobno. In poleg tega bo tudi en kup youtuberjev in drugih influencerjev, tak da če vas to zanima, si lahko greste pogledat, kot sem rekel, link od spletne strani bo v opisu za več podrobnosti izvedeti. Tak da ja, to bo zabavno. Dobro, zdaj pa gremo direktno na tier list. Čau vsi, Denko tle in dobrodošli v tier list oziroma lestvico vseh Minecraft mobov, zdaj, kaj je končno prišel 1.19, znan tudi kot Wild Update. Če smo že tle, dajte napisati v komentarje, kaj si mislite o ta novem updateu. Meni osebno je rahlo razočaranje, ker niso dali tistih novih Birch Forestov, ki so rekli, da bojo. Posodobili so samo močvirja in pa dodali seveda Deep Dark z Wardenom. Ampak še vedno je kar dosti novih stvari noter. Problem je, ker ni jih toliko povezave med temi dvemi polovicami. Če ne, skrinje v čovnih je cool meta, I guess, no music disc. Sem se odločil, da bom dal tudi živali na ta tier list, ne samo pošasti in takih fantazijskih mobov, zato ker čeprav živali niso fantazijska stvar v Minecraftu, vseeno dodajo dosti osebnosti tej igrci. In ogromno zabavnih featureov je z živalmi, recimo, ne vem, želve imajo full cool featureje in tako naprej, tako da bi bilo malo krivično tudi do živali, če jih ne bi bilo na tem tier listu. Tako da dejmo zdaj kar lepo začet. Očitno je to v abecednem vrstnem redu, kar se začne z alejom, to je v 1.19 nov mob. Lahko si pomagaš z njim zasortirati stvari, radma, note bloke, ne vem kaj vse, je zvago na zadnjem mob votu. Ampak iskreno, me ne lih zanima. Jaz osebno sem bil bolj naklonjen Copper Golemu, ka nažalost ni prišel noter. Če sem iskren, me kajnda ne briga za njega, tako da ga bom dal bolj tako. Mogoče sam rabim več časa, da se navežem na njega, prosim ne me hejtati v komentarjih. Seveda, če se karkoli ne strenjate z mano, ali pa imate kakšen poseben argument za kakšno drugačno razvrstitev, komot lahko napišete v komentarje. Vsa drugačna mnenja so dobrodošla, samo ne prosim biti sovražni. Čeprav ima tak cool dizajn, je ko nekakšna dobra verzija Vexa, mogoče je krivično, če ga damo bolj tako. Dajmo ga dati se mi zdi kajna neuporaben. Iskreno, mi ne bi dosti spremenilo vtisa o Wild Updateu, če Alea tudi ne bi bilo noter. Zdaj, ne pravim, da ga nočem met, je okej, okay, dobro, v redu, en dodatek več, ampak ne vem, ni lih zame. Axolotl po drugi strani mi je ful všeč, sicer nimajo toliko dosti uporabe, ampak so zelo hecni. Mi je všeč to, da se lahko delajo mrtve, če so napadeni. In ne vem, mogoče ga vam dal v redu. Bom poskušal biti lih malo bolj strog glede svojih razvrstitev, da ne bo samo vse šlo v ta zgornja dva tira, tako da dejte mi odpustiti glede tega. Netopir gre v bolj tako. Netopiri so zelo star mob, so že ful časa v igrce in nič ne dodajo skori. Malo več dodajo atmosferi jam, ka pa so itak bile relativno pred kratkim updatane tako ali tako in ne vem, če bi se netopiri spawnali v večjih jatah ali pa če bi se dalo kaj več z njimi narediti, ko pa samo, da so annoying okoli tebe, da letijo, frfotajo v jamah, bi potem lahko bili malo bolj cool, ampak zaenkrat ni nobene aktivnosti z njimi, samo nadležni so. Mogoče je to celo nespoštljivo, da je Alej v istem tiru, ko netopir, mogoče ga bom dal v bolj tako. Ja, veš kaj, dajmo tako narediti za zdaj. Alej gre v redu, evo. Čestitke Alej za takojšto promocijo. Naslednje so čebele. Čebele so ena od edinih stvari, ki so bile dodane v 1.15 update-u in so mi dokaj všeč. V bistvu veš kaj, Axolotl gre zelo dobro. Čebela tudi gre zelo dobro. Nemam kaj dosti zapovedati, ampak so mi všeč. Med je full cool. Zelo pomembne so medene kocke za redstonerje. Čeprav, a mi je tako všeč kot Axolotl? Verjetno ne. Veš kaj, čebela gre v redu. Veš kaj, več časa, ko gledam dizajn odeleja, bolj mi ratava všeč, če sem iskren. Naslednji je Blaze. Kam čmo dati Blaze-a? Blaze so malo čudni, malo nadležni za jih farma,
imati, ampak niso mi napačni. Tak zelo zanimiv koncept za v Nether Fortressih, mislim, da jih bom dal v redu. Potem imamo Rjavga mushrooma, če kaj je zdaj to. Demo njega sortirati potem skupaj s rdečim mushroomom. Mačke, mačke grejo zelo dobro. Mi je zelo všeč, da se zdaj spomnejo v vaseh in da jih je, mislim, da 11 različnih barv. Je ful prikupno, kar pridejo spat v postelju skupaj s tabo in včasih ti po noči prinesejo vrvico ali pa fantomsko membrano. Zelo so uporabni v creeper farmah, kar je tudi velik plus, zato ker se creeperi se bojijo mačk. Tudi fantomi se jih bojijo, kar je zanimivo. In nasploh so fajn dodatek tako za popestrit tvoje prebivališče, da se ne počutiš tako sam, kadar igraš v singleplayerju, naprimer. Tako da grejo v zelo dobro. Mogoče celo v epsko, dejmo jih za zdaj v zelo dobro. Ozelot po drugi strani. Za tiste, ki mogoče malo več časa spremljate ali pa igrate Minecraft, boste lahko vedli, da pred 1.14 updateom so mačke pršte direktno iz ocelota, če si ga udomačil, ampak potem so spremenili, da se mačke sponajo v vaseh in ozelote so nekako ostali skoraj da brez uporabnosti. Tako da ozelot obstaja zdaj dobesedno samo s to, da da vsaj malo življenja džunglam. Sem skoraj da mikan, da ga dam v slabo, ker niso nekako ga pustili v jašku, nimajo kaj z njim narediti. Ja, okej, dejmo biti kontroverzni, dejmo ga dati v slabo, I guess, ne vem. Potem imamo charged creeperja, dejmo najprej creeperja sortat, mislim, da to brez vprašanja gre v epsko. Creeper je moj najljubši mob v Minecraftu. Dajte vi komentirati, kaj je vaš najljubši mob. Ampak ja, creeper je klasika. Creeper je z razlogom maskota Minecrafta. Ful mi je všeč lore za njim, da je kao ponesrečen poskus pujsa, zato ker mislim, da noč ali je bil džeb, nisem siguren, kadar ga je programiral, kadar je delil model, je narobe rotiral telo od pujsa, da je dubil to pošastijo in pol so kar creeperja dali noter, ker so prišli na tako cool idejo. To, da eksplodira, je ful hecno in nasploh ima zelo tak edinstven dizajn, tako da creeper gre absolutno v epsko. In charged creeper, mislim, charged creeperja ne bom lih sortiral, ker ne vem, je samo creeper, ampak kadar ga zadne strela, tako da pustimo stat za zdaj. Nekatere verzije mobov so take, niso ne vem koliko drugačne, tako da jih pač ne bom lih sortiral, ker itak imajo že svoj originalen ta dovolj isti, ko je recimo creeper in charged creeper. V glavnem creeper gre v epsko. Piščanc, kam ćemo dati piščanca? Tamli vem, kam bi ga dal, ampak jaz nisem tamli, tako da ga bom dal. Mislim, problem s piščanci, pa tudi s kravami in pujse in ovcami je, da odkar so bili dodani v igrico, ni bilo dobesedno nič novega z njimi v vseh teh letih. Tako da nekako bom piščance, krave, pa tudi pujse in ovce vse dal v isti tier. Imajo seveda svoje uporabe za hrano in pa peresa in volno in usnje in to, ampak niso se nič spremenili tevi mobi v zadnjih 10 letih ali koliko časa so že noter, tako da pač normalne živali so in nič nobene osebnosti nimajo za razliko od kakšnih novejših stvari, ko so lame ali pa želve. Ribe so bolj nove, ampak spet nimajo nobene osebnosti, tako da bom te kode in semene oziroma losose in polenovke, mislim, da je kod polenovka, bom dal tudi v bolj tako. Tropske ribe bom pa dal malo višje, mislim, da jih bom dal v redu. Skoraj da bi jih dal zelo dobro, zato ker koralni biomi imajo toliko več osebnosti z vsemi temi barvnimi pisanimi tropskimi ribami in obstaja jih dobesedno na tisoče različnih, glede barv in velikosti in vzorcu, tako da so dosti boljše narejene ko ta druga dva vrste rib in v bistvu ribe napihovalke tudi grejo po tej logiki v zelo dobro. Mogoče malo čudna logika za tem sortiranjem, ampak ne vem, kot sem rekel, če se strinjate ali pa če se ne strinjate, lahko komod napišete svoje mišljenje v komentarje, samo kot sem rekel, brez sovraštva, prosim. Tukaj je vse nalagano, na chill, kot se reče. Čas za še en epski sorting, pes. Ja, pes je verjetno najbolj carski ljubljenček, razen pravzaprav. Actually, mislim, da je na drugem mestu zaradi enega, ki ga bomo pozneje sortirali. Samo ja, pes je carski mob, jaz imam ful rad pse v Minecraftu. Ful cool je to, da jim lahko pobarvaš ovratnik, čeprav to tudi z mačko mislim, da lahko narediš. Ampak psi so ta OG legende, če me razumeš. In ful mi je smešno to, da okostnjaki bežijo pred njimi, ker so iz kosti. Tako da pes gre v epsko.
Delfin, delfini so mi tudi ful všeč. Ne vem, če bi jih dal v lihu v epsko. Ma, veš kaj, zakaj pa ne delfin gre v epsko, delfini so cool. Osu, shoutout za Gizota in Benjamina. Osla bom dal v redu. Mi je všeč to, da lahko daš skrinje na njih in jih imaš za tovarne živali. Dajmo kar konje in mule, kar smo že tle, tako da mulo bom tudi dal v redu. Mulo dobiš, če pariš osla in konja. In ima nekako umesen personality oziroma uporabe neki umes konja in osla po kvaliteti. Se mi zdi, mule so bolj hitre, ampak imajo tudi lahko skrinje na sebi. In kon, mogoče konja damo zelo dobro, ker konji, če smo iskreni, so malo lepši kot osli in mule. In pa tudi full cool zgledajo, če daš oklep na njih, tako da ja. Potem drown bom sortiral skupaj z drugimi sortami zombijev kasneje. Wow, enderzmaj, kar tako gremo na kar na enderzmaja. Ja, mislim na enderzmaj, ne bi smel nekogar presenečet, če ga dam v epsko. Ima eden najbolj kompleksnih in coolskih dizajnov v celi igrci. Nasploh zmaji so full coola, ne? Kdo nima rad zmaju? In to, da je glavni boss fight v celi igrci, ali vsaj kao končni boss fight, en velik črn zmaj v drugi dimenziji je full epsko. In mi je všeč, da ima isti color palette ku Endermani in zmajevo jajce je najbolj redka stvar, ki se jo da dobiti v survivalu, je ko nekako ultimativna trofeja. Potem obstajajo implikacije, da je elitra narejena iz zmajevih kril, kar je tudi full cool glede lora. Enderman tudi mislim, da gre v epsko, zato ker je pač od vseh Minecraft mobov, razen mogoče Creeperja, ima Enderman najbolj tak Minecraft design, razumeš? Prav njegov design prav kriči Minecraft, evo, to je Minecraft. Edini mob, ki je bolj edinstven kot Enderman in bolj ikoničen, je Creeper, če me ne vprašaš. Ampak Endermani so tudi top tier zame. Lahko se teleportirajo, lahko pobirajo kocke, kar je full cool glede osebnosti. Tako da mislim, da si zaslužijo svoj položaj v epsko kategoriji. Endermite, to je malo drugačen dizajn, ko smo ga pole dobili, tako da bo Rožle dal ta dejanski dizajn od Endermite na zaslon zdaj. Ja, Endermite ima majhno možnost, da se spona, kadar vržeš Ender Pearl, in če sem iskren, je samo annoying. Dizajn je kinda meh, tako da mislim, da ga bom dal v... Mislim, mi je všeč koncept, kao da je spodletel Ender Pearl ali neki tazga ali ko nek isprijen Endermanček ali ne vem kaj. Mi je tudi všeč to, da jih Endermani ne marajo in v bistvu so agresivni do njih, tako da veš kaj, več časa ko razmišljam o Endermajtu, bolj mi je všeč. Veš kaj, v redu ga bom dal pravzaprav. Evoker, veš kaj, ne bi bilo fair, če bi sortiral Evokerje brez še ostalih illagerjev, tako da bom to naredil pozneje. Pravzaprav, ko smo že na temi end stvari, dejmo kar Šulkarja naslednjega, dejmo iti malo dol z poti. Šulkarji so mi dejansko eni od najbolj priljubljenih mobov meni osebno. Ne vem zakaj, nekaj mi je ful všeč na njih. Skoraj da bi... Ma websko ga ne bi jih dal. Ne vem. Šulkar boksi so ena od najbolj uporabnih reči v celi igrci. Mogoče je elitra bolj uporabna, ampak šulkar boksi so sick. To v bistvu so ko neka end verzija Dagen, take školke, ki imajo tečno meso noter. Da veš kaj, v bistvu šulkarji bi po meni bili specialiteta, če bi se jih dalo skuhati. Ne vem, meni so ful všeč. Imajo ful tak unikaten koncept tega, da ti dajo levitation, torej da če te zadenejo s svojim projektilom, začneš lebdet, ker je zelo zanimiv način samo obrambe. Tudi oni se lahko teleportirajo, ampak to delajo bolj redko kot Endermani. Ma ja, veš kaj, šulkarja dam v epsko, moj se znam. Potem lisica. Lisice so cool, imajo edinstveno osebnost s tem, da lahko primejo stvari v svoj gobček. Rade imajo sladko jagodičevje, kar je zanimivo in se jih ne da liho domačiti, ampak lahko pa na nek način pridobiš njihovo zaupanje, kar je kinda blizu tega, da jih udomačiš. Ne vem, jih spoštujem, ampak jih bom dal zelo dobro, ker so dobro so dizajnirane, če sem iskren. So spet ena od ta bolj edinstvenih živali. Žabe imam ful rad, žabe grejo v epsko. Nažalost, kresnic niso potem dali noter, ker so ugotovili, da so nekatere kresnice strupene za žabe. Se pravi, spet niso čekali dejstev, preden so napovedali stvari za Wild Update, ampak žabe so epske. Žabe imajo tako chill design, tako prav vibajo ga, le kako zadovoljna zgleda. V glavnem žabe so pogers, žabe so full cool, žabe so life, okej. Duh je naslednji. Če tako pomisliš, duh je v bistvu zelo čuden mob. V bistvu na nek način tudi duh, ja. Tudi duh nekako kriči Minecraft s svojim dizajnom. Ne lih do take mere kot Creeper in Enderman, ampak malo je underrated, se mi zdi, malo ga podcenjujejo ljudje. Skoraj sem na tem, da ga damo zelo dobro, ampak
Ne, mogoče mu manjkalih nekaj malega, ga bom dal v redu za zdaj. A, Glow Squid. Dajmo najprej Lignja, preden Glow Squida. Ligen gre v bolj tako, če sem iskren. Mi je všeč, da vsaj spusti črnilo, če ga napadeš, to je relativno nov dodatek. Predtem bi šel skoraj da v slabo. Glow Squid je samo bujši Ligen, če sem iskren. Če ne, njegovo črnilo je cool, ker se sveti v temi in to. Spet, lahko bi imeli Isologerja noter namesto njega, ampak so volili za Glow Squida, ampak sem ga bolj vzljubil, odkar so ga dodali, ko sem mislil, da bom, tako da Glow Squid je cool. Koze so fajn, koze bom dal, v bistvu mi niso tako fajn, ko recimo Axolotl. Koze bom dal v redu za zdaj. Mi je všeč, da lahko narediš rog iz, mislim, trobilo iz njihovega roga. Guardiani mi iskreno nikoli niso bili ne vem kako všeč, čeprav imajo zelo tak edinstven minecraftski dizajn. Mi je všeč, da ti sledijo z očesom, ampak ne vem, Guardiani mi grejo v redu in isto, I guess, Elder Guardiani. Potem, okej, gremo na Pillagerje, kot kaže. Ali pa dajmo najprej Villagerje še pred Pillageri. Torej, Villager gre v epsko, še en tak edinstven mob, ki kriči Minecraft s svojim dizajnom. Sploh odkar so jih posodobili v 1.14, da imajo prav tako svoje poklice in asocierane delovne postaje, Villageri so full cool. Da ne omenjamo, kako neverjetno pomembni so za tvoj experience v Minecraftu, zato ker vsak dolgotrajen svet moreš imeti noter Villager Trading Hall. Ne gre drugače. Vsaj za začarane knjige, če ne še za druge stvari. Iron Golemi mi imajo full cool design. Ne vem, če so mi v isti ligi kot Endermeni in Creeperi, tako da jih dam za zdaj v zelo dobro. In dajmo zdaj sortirati zlobne villagerje, torej illagerje in čarovnice. Prvo ko prvo čarovnica, dajmo čarovnico. Ne vem, malo zastarel dizajn mogoče ima, čeprav se je kar dobro ejžela. Zanimivo dejstvo, villager rata čarovnica, če ga udari strela. Me zanima, koliko procentov gledalcev je to vedlo. Mislim, da čarovnico bom dal v redu. Tako, sej so kar cool, ampak... Zakaj sem jaz ribe dal zelo dobro? Ne. Dajmo malo sortirati to. Teve ribe bom dal v redu, pravzaprav zdaj, ko pomislim za nazaj. Sej sem rekel, da si lahko pozneje malo premislimo o stvarih. Okej, ja, torej čarovnica, kot sem rekel, gre v redu zaenkrat in dajmo zdaj vse illagerje in pillagerje pa to. O, čekaj, pozdal sem tudi na Wandering Traderja. Njega mislim, da bom tudi dal v redu. Mi je všeč, da tovori svoje lame in to, ampak če smo iskreni, bi lahko imel dosti boljše menjave. Večinoma, kadar jaz vidim Wandering Traderja, vidim zastojn povodec in nič druzga. Mene briga, če me to naredi, da zvedim ko psihopat. To je dejstvo. Potem dajmo vse illagerje in pillagerje pa to. Torej, prvi na vrsti dajmo reči, da so evokeri in vindikatori, ker so pač bili prvi dodani od vseh teh. Prvo ko prvo, vindikator. Mislim, da edini dizajn od villagerja poleg čarovnice, ki nima zelenih oči, pač pa ima modre, kar je zanimivo. Ful se je treba paziti pred njimi, ker imajo sekire, s katerimi lahko onesposobijo ščite in naredijo ogromno škode. Tako da, če igraš hardcore, še posebej, in če greš v recimo Woodland Mansion, se moraš močno paziti vindikatorjev. Fajn je to, da spuščajo emeralde, tako da se jih da farmati v raid farmah, ampak mislim, da ga bom dal v redu za zdaj. Potem dajmo evokerja, evoker mi je ful všeč, ga bom dal zelo dobro za zdaj. Je ko nekakšen tak mini boss, ker ima zelo močne uroke, lahko prekliče vekse, ki so zelo nevarni, lahko prekliče nekakšne špikaste čekane ven stav, ki ima ful cool animacijo. Nima pa dosti HP-a, tako da je nekako steklen top glede tega. In pa spušča totem nesmrtnosti, kar je bilo neobnovljivo, preden so dodali raiderje noter. Poleg, smo že pri veksih, dajmo še njih sortirati. Veksi so zelo tečni, ampak imajo uredo dizajn, so zelo nevarni, ker se sponajo v večjih številah, lahko grejo skozi stene, imajo železne meče na sebi. Tako da jih bom dal v redu. So ko nekakšen zlobni alej, kot sem prej omenil. Tako da dajmo jih lepo tukaj skupaj enega zraven druzga. Dajmo potem pillagerje, ker smo že pri villagerjih in illagerjih, tako da pillager. I guess, da bom samo enega od teh dveh sortiral, ker razlika je samo v zastavi na glavi. Pillagerji so mi malo bolj cool dizajn kot vindikatorji, so oblečeni nekako ku kelti ali škoti ali neki, imajo v bistvu kilte na sebi. Samostrele so tudi dodali skupaj z njimi, kaj je full cool. Mi je všeč, da se sponejo na pillager takih odpravah s tistim stolpom in to. Tako da malo bolj zanimivi izgledajo ko vindikatorji, ampak... Ma ja, veš kaj, pillagerji mi grejo zelo dobro, so mi všeč.
tudi njihovi kapetani, v bistvu kapetani izgledajo bolj cool s to zastavo, tako da tega brez zastave ne bom niti sortiral, kaj je itak skoraj isti. In še zadnja stvar glede villagerjev, ali I guess da zombi villagerji tudi, ampak zadnja stvar, kaj bom zdaj sortiral v tej skupini villagerjev, bo Ravager. In Ravager mislim, da ni nobeno presenečenje, če ga dam v epsko. Ravagerji so full cool. So tudi mislim na prvi mob vseh časov, kad spusti sedlo, če ga ubiješ, s čimer rata sedlo tudi obnovljiv vir tehnično gledano. To je ko nekakšen mutiran villager, ali illager. In če pride v raidu Ravager, ka ga jezdi Evoker, jej, to je nevarno. Ok, zdaj malo premor med, oziroma premor od villagerjev in tega, gremo očitno na lamo. Lame so cool, jih bom dal zelo dobro. Za razliko od teh starih živali, imajo malo več osebnosti, lahko te pljunejo, če so jezne. Trader lame so tudi cool, kadar pridejo z Wandering Traderjem. In pa imajo tudi nekakšen čredni nagon, torej če imaš eno lamo na povodcu, bojo ostale lame izsledile. Mi je tudi všeč to, da lahko daš različne barve preproge na njo, in skrinje in... Ja, lame so cool, lame so chill. Potem Magma Cube, dajmo najprej sluz sortirati, preden Magma Cube sortiramo. Sluz... Velika kocka je, če smo iskreni. Velika zelena kocka, ampak mi je všeč. Jo bom dal v redu in Magma Cube bom tudi dal v redu. Ni lih dosti razlik med temi dvemi. Sluzi so mi mogoče lih malo bolj všeč. Potem imamo mushroome oziroma gobrave. Nekakšen bizaren mob, kaj je krava z gobami po sebi. Dejansko so zelo dobro agele, še zdaj so zelo čudne in zelo čuden biom je, na katerem se sponejo. Tako da mislim, da jih bom dal zelo dobro. Rjava gobrava rata tako, da rdečo zadene strela in seveda more nekako preživeti. Bom dal skupaj z rdečo gobravo. In pa tudi ogromno uporabnosti imajo gobrave. Če jih pomozeš z vedrom, dobiš mleko. Če jih pomozeš z krožnikom, dobiš gobovo juho. In če jih ostrižeš škarjami, ratajo normalne krave in spustijo gobe. Tako da spet, ne vem koliko vas je to vedlo, ampak kot zanimivo stane. Polarni medvedi so malo kum marmite, ali pa jih imaš rad, ali pa jih sovražiš. Predvsem zato, ker so kinda dolgočasni. Ampak meni osebno, mislim, dizajn je malo prav soliden, veš, tako da jih bom dal v redu. Je pa res, da nimajo lih dosti za delati v svetu. Papige? Papige imam ful rad. Papige so verjetno moj najljubši mob razen pošal. Se pravi, najljubša žival v Minecraftu. Papige so ta boljše, pač definitivno najboljši ljubljenček. Mi je ful všeč to, da ti pridejo na ramo, to, da ponavljajo zvoke od pošasti, to, da plešejo na music diske. Vse to jih naredi epski tier mob v mojih očeh, tako da. Tudi vse barve, v katerih pridejo, so ful lepe. Ja, ni da ni, papige so epske. Fantomi, malo kontroverzen mob, tako da ne vem kam jih dat. Mislim, osebno dizajn imajo ful cool. Koncept, da se sponajo, če si ne prespan, je tudi zanimiv, čeprav v praksi malo faljen, zato ker sploh, če igraš na serverih, se vsako uro sponajo, brez izjeme skoraj da. Razen, če imaš omogočen datapack, da samo en spi lahko in preskoči noč. Tako da na javnih serverih so grozen problem, ampak v singleplayerju je zelo lahko igrati z njimi. Ful mi je všeč koncept fantomske membrane, da z njo lahko popravlja še litro. Ka preden so dodali fantome, si to delil z usnjem, kar ni bilo ne vem kaj. Tako da mislim, da lahko brez problema dam fantome v redu. Dizajn mi je všeč. Njihovi zvoki so mi tudi všeč, taki prav ste spreleti srh, če resimo prideš ven z jame po dolgem času in je noč in jih slišiš in te napadejo tako štiri. Mislim, da fantomi dobijo preveč hejta. Potem imamo pigline in pa piglin brute. Piglini so mi všeč, obožujejo zlato, te bolj spoštujejo, če prideš oblečen v zlato klep in te tako ne napadejo, tako da jih bom dal v redu, so zanimivi, recimo. Piglin Brut je lepši dizajn ima, tako da, ja, v bistvu Piglin Bruti so cool, jih bom dal zelo dobro. So tak skoraj nepremagljiv tank, ka se spona per piglin beščenih. Jih ne briga, če nosiš zlato, vsakič te bojo napadli in tudi se ne bojijo modrega ognja in portalu za razliko od piglinov. No, potem dajmo še hogline in zogline, če smo že na tem, in pa zombified pigline. Dajmo naprej zombified piglina, njega bom dal v redu. Mi je všeč, da piglini ratajo zombified piglini, če jih nekako spraviš ven z nederja in oni se tudi bojijo zombi piglinov, kar je zanimivo. Hoglini so mi cool, hogline bom dal zelo dobro. In zogline verjetno tudi.
z ogljeni spet ratajo, če hoglina nekako spraviš na površni svet ven z nedarja. In potem še baby zoglin, mislim baby zombie piglinka jezdi piščanca, ga bom tudi dal v redu. Želve grejo naravnost v epsko, še ena od mojih najljubših živali v Minecraftu. Imajo spet ogromno osebnosti, ker imajo zelo edinstven način za jajca valiti in si zapomnijo plažo, na katerih so bile zvaljene in ne vem že kaj vse. Ja, želve so full lore dodatek. Definitivno eden od highlightov iz Ocean Updata, ali Update Aquatic, ali kako se je klicil. Ej, Silverfish je za nič gre v slabo, če sem iskren. Za vseh pet oboževalcev Silverfishov, ki obstajajo po svetu, se vam opravičujem, ampak Silverfish je dolgočasen in nadležen, tako da ga bom dal v slabo. Skeleton, kostko, ne me narobe razumt, je ikoničen mob v Minecraftu, eden od najbolj starih, najstarejših pošasti, ampak napram novejšim stvarem, kot so recimo pillagerji naprimer. Ja, rata kinda dolgočasen, tako da ga bom pustil v redu. Stray bo tudi šel v redu, čeprav je cool, da strelja puščice, ki te upočasnijo in se spojna samo v snežnih biomih, ampak še vedno ni dovolj novih stvari, da bi ga lahko dal v višji tirku v redu. Potem Skeleton Horseman, ne vem zakaj okostnjaški konj sam po sebi ni tukaj noter, ampak okej. Če ne pa oni so mi všeč, mislim, da jih bom dal zelo dobro. Oni so ko nekako štirje jezdeci apokalipse, torej obstaja možnost, da se v nevihti spona okostnjaški konj in potem, če se mu preveč približaš, ga zadene strela in pridejo štiri taki jezdeci ven, kaj je ko nekakšna biblična referenca na štiri jezdeci apokalipse. In če jih vse poraziš, potem imaš dostop do Skeleton Horse za jih sam jahat, kar je tudi full cool. Snežak, mislim, da mi gre v zelo dobro, ali ne vem, ali Sicer narediš ga z dvemi kockami snega in bučo na vrh, ampak potem s škarjami mu lahko daš bučo dol, kar je zanimivo. Bolj mi je všeč dizajn brez buče, tako da ja. Bi ga dal zelo... Mislim, da ga bom dal v redu za zdaj. Potem spideri in spider jockeyi. Pajki, če sem iskren, mi grejo v redu. Pajki, ki jih jezdijo okostnjaki, so že malo bolj zanimivi, jih bom dal zelo dobro, ker so dokaj ikoničen mob. In jamski pajki so samo manjši pajki, ki te zastrupijo, tako da grejo tudi v redu, recimo. Striderji so zelo zanimivi, z njimi lahko hodiš po lavi v nederju. Mi je všeč to, da jim je mraz, če so izven lave, tudi v nederju, torej rabijo res visoke temperature, očitno. Ja, striderji so cool, striderji bom dal zelo dobro. Warden mi gre direktno v epsko. Warden mi je verjetno top 3 mob. Edino Creeper in po možnosti Enderman sta mi bujša ko Warden, ampak Warden mi je full cool. Definitivno najbolj edinstven mob, kar se tiče obnašanja. Tudi to, da je mišljeno kao da se ga ne more lih ubiti, je full cool. Kad te nekako poskuša prisiliti, da se ga izogibaš, namesto ga preprosto ubiti. In zelo, zelo nevaren je, tako da mi je full všeč, kako so ga dodali noter. Tudi Deep Dark City mi je verjetno ena od najbolj cool struktur, ki so jih dali kadarkoli noter. In Warden je v njih edina stvar, ki se spona, se mi zdi. Tako da ja, Warden mi gre v epsko tier zagotovo. Potem... kaj je to Wither Skeleton, ki jezdi pajka? To nisem niti vedel, da je mogoče. Ne, dvomim, da se to da dobiti v survivalu. Ne vem, popravte me, če se da, ampak mislim, da ga ne bom sortiral. Bom pa sortiral Wither Skeletona, seveda. I guess, da mi je bolj všeč kot normalen okostnjak, ampak spet mi ni ne vem kaj od dizajna, tako da ga bom dal v redu. Kot sem rekel, nočem, da lih preveč stvari gre v zelo dobro in epsko, ker hočem biti čim bolj balansiran glede razvrščanja. Wither mi gre v zelo dobro. Ne vem, če mi je tako cool boss fight ko recimo Ender Dragon, ampak še vedno ima kar edinstven design, tako da ga bom dal zelo dobro. Potem baby zombi, ki jezdi psa, spet ne vem, če je to možno dobiti v survivalu brez komand, tako da ga ne bom lih sortiral. Zombi je ikoničen mob, ga bom dal v... A ga čem dati v epsko? Ne, ga bom dal v zelo dobro za zdaj. Čeprav je zelo ikoničen mob, kljub temu, da je pač samo normalen zombi. Ampak hej, toliko časa so že noter, da so ikonični. Baby zombi, ki jezdi piščanca, mi gre v redu, I guess. Mi ni tako cool ko normalen, standarden zombi. Zombi villagerja, dajmo naslednjega, mi je skoraj dal v epsko, ampak mislim, da ga bom dal zelo dobro. Malo boljši mi je ko z... ne vem, če mi je boljši ko normalen zombi, pustimo za zdaj v zelo dobro. Zombi husk, mumija, ne vem točno, husk v glavnem se kliče, on se spona v puščavah in ne gori
podnevi in če te udarite lahko infekta z hunger efektom. Mislim, mi je cool, ampak ga bom dal v redu. Originalen zombi mi je bolj všeč. Drowned je zanimiv, je nekako prvi tak standarden mob, kak se spona v morju in je hostilen do tebe. Ga bom dal zelo dobro. Mi je všeč, da eni se lahko sponejo s trizobom ali pa z ribiško palco ali pa z lupino od amonita ali nautilus shell, se veš, kaj mislim. Tako da mislim, da ga bom dal zelo dobro. In ostali mobi, ki so tukaj spodi, so preveč podobni takim, ki sem jih že sortiral ali pa z ta dva specifično, ne vem, če se jih sploh da dobiti v survivalu, tako da to bo to od razvrščenja, da vam to malo pomanjšati, da se bo videlo v celoti. Evo, povejte mi, če se s čim ne strinjate ali pa če se strinjate, lahko komentirate, kjer je vaš najljubši mob v Minecraftu. In seveda, če ste uživali v videu, stisnite like, lahko prijemo do 1200 lajkov recimo. Pa naročite se, stisnite zvončka, če hočete biti obveščeni vsakič, ko objavim nov video, je popolnoma zastojen. In se vidimo naslednjič, lepo se mejte in solato pojejte. Ajde, se vidimo, adios!